ste pravzaprav ostro nastopili proti tej odločitvi, ki je prišla pod pritiskom Vatikana, pravzaprav, čeprav sta se tudi oba nadškofa s tem strinjala. Zakaj pravzaprav takšno zelo odkrito nasprotovanje proti tej odločitvi? Ja, zaradi tega, ker mislim, da je krivična. Ker ne more biti res, da bi naš odstavljeni škof Turnšek bil odgovoren za tisto, kaj se je dogajalo, ko on ni bil na dobenem tako odgovornem mestu v škofiji, da je kakorkoli usodno in ključno soodločal o stvarih, ki jih je potem podedoval, ko je prišel iz Murske Sobote kot koadjutor in kasneje kot nadškof v Mariboru. Jaz sem trdno prepričan, da se je njemu zgodila velika krivica. Pa ne samo to, prepričan sem tudi, da nadškof Turnšek v teh 2 letih in pol, ko je bil v Mariboru, ni imel nobenih pastoralnih težav. Če nekdo misli, da ni mogel izvajati svoje škofovske pastoralne službe, se globoko moti. Tisti pojma nima o škofiji in o tem, kaj se je v škofiji dogajalo. On je kot duhovna avtoriteta in kot škof bil sprejet, tako od ljudi kot od nas duhovnikov. Ni imel nobene opozicije med klerom, ni bilo nobenih frakcij, ni bilo nobenih resnih nasprotovanj v takšni ali drugačni smeri. Vsi smo vedeli, da mu ni lahko in zato mislim, da je bila to popolnoma iracionalna odločitev tistih, ki so to odločitev pripravljali. Iz tega vidika morate razumeti, zakaj sem tako ostro nastopil in tudi bom še naprej. In mislim, da se ta zadeva mora enkrat sanirati na tak ali drugačen način. To ne more tako ostati. Torej, po vašem mnenju, sanacija v kakšni smeri? Ne vem, to bo morali odločiti tisti, ki so odločili to, kar so zdaj odločili. Ampak jaz mislim, da naš glas mora seči do Vatikana in da morajo v Vatikanu ponovno razmisliti o taki odločitvi. In da morajo znati razlikovati med tem, kaj so bile formalno-pravno objektivne odgovornosti enega, drugega ali tretjega škofa in ne da potem padajo ukrepi na 3 škofe praktično z enakimi kriteriji. To je jaz skregano vsako zdravo pametjo. To vsako daleč lahko vidi, da to ne more biti res, da bi bili 3 škofje v eni in isti škofiji enako odgovorni za neko stvar. Prvič so bili časovno v različnih obdobjih v naši škofiji, drugič so imeli tudi različno formalno, pravno odgovornost in zato, če je že recimo bil potreben kakršenkoli ukrep tudi zoper recimo Stresa ali pa Turnška, bi seveda moral biti bistveno odmerjen v primerjavi s tistim, kaj se je zgodilo gospodu Krambergerju. Kot veste, jaz sem takrat tudi na tiskovni konferenci gospoda Krambergerja vzel v bran, ampak v smislu, da on gotovo ni vsega kriv. In to trdim ponovno. Gospod škof Kramberger gotovo ni vsega kriv, je bil pač prva žrtev te zgodbe. Morajo se pa vprašati tudi tisti, ki so nastavljali škofe v Mariboru, ki so vedeli, da situacija ni enostavna, ki so tudi poznali problem. Nenazadnje 2008 je papež Benedikt ob obisku slovenskih škofov v Vatikanu pri priložnosti ad liminam, vprašanje te 2 imel na mizi, sta se s gospodom Krambergerjem takrat o tem tudi pogovarjala, to se ve. Torej, Vatikan je vedel, da tu se neke stvari dogajajo, ki niso v redu. Kdo je nastavil koadjutore? Saj jih ni nastavila cerkev na Slovenskem, saj se niso škofje sami nastavili. Saj jih je nastavil Vatikan. Torej, a niso vedeli, koga nastavljajo za pomočnika v Mariboru? Da zdaj po tolikem času ugotovijo, da sta ta 2 oba pomočnika bila popolnoma napačna odločitev. Tu je pravzaprav avtogol. Vatikan si je dal avtogol. Če je nastavil 2 pomočnika, ki bi naj sanirala to situacijo, zdaj pa ta 2 pomočnika kaznuje tako kot ordinarija, kateremu bi naj hodili pomagati ti koadjutorji. Torej,
In tudi takrat jim pravzaprav ni bilo neznano, da sta bila v določenih krogih vpletena, da sta bila v določenih svetih gospodarskih, da sta pri nekaterih odločitvah vendarle sodelovala, ne, in so jih hkrati imenovali za nadškofa. A takrat niso imeli dovolj dobrih nasvetov, da so jih imenovali na ta mesta? Ja, to se tudi jaz sprašujem, ne, ampak jaz trdim obratno. Nadškof Turnšek prvič nikoli ni bil v gospodarskem svetu. Če je kdaj pri kakšni odločitvi sodeloval, je sodeloval kot recimo pač kanonik, ker je bil pač kanonik takrat. Področje, ki ga on v škofiji pokrival, je bilo področje vzgoje in izobraževanja. On se z gospodarskimi finančnimi zadevami nikoli ni ukvarjal in mislim, da se tudi ni imel nikoli interesa, da bi se posebej v to poglabljal. Koliko jaz vem, tudi pri nobeni ključni in usodni odločitvi ni sodeloval. To ni bilo njegovo področje. Recimo, da je škof Stres kot pomožni škof, ki je vendarle bil dalj časa kot pomožni škof, pri nekaterih ključnih odločitvah seveda sodeloval, ampak tudi nikjer ne piše in ni res to, kar recimo gospod Krašovec v svojem pisanju zagovarja, da je ključne odločitve sprejel Stres in da posledica tistih odločitev je pa to, kaj se je zgodilo. Jaz trdim ravno obratno, da ključne, najbolj usodne odločitve so se zgodile med letom 2006 in 2008. To pa je bilo obdobje, ko niti Turnšek, niti Stres nista bila v Mariboru, ko je bil na novo postavljen pomožni škof dr. Štumpf, ki je prvič bil imenovan maja, septembra kome posvečen, je rabo vsaj več kot eno leto za to, da je sploh vedel, kam je prišel in kaj se je zgodilo. In v tistem času tudi Štumpf ni imel praktično nobene moči o soodločanju. Jaz to dobro vem na primeru hiše, v kateri midva zdaj sediva, ker smo takrat 2007 sanirali oziroma gradili tudi na Vrbanski. Vem, kako so se takrat stvari odločale in nobeden od teh škofov ni za ključne odločitve odgovoren. Zato se po moji oceni te kazni daleč prestroge in jaz upam, da bodo naši glasovi prišli tudi do Svetega sedeža in da bo tam še kdo drug o stvari razmislil, ne samo tisti, ki so pripravili papežu tako odločitev. Ampak če kdo bi te glasove lahko ponesel gospod Rode, ki je tako blizu, pa se nekako ali pa vsa javnost nima občutka, da bi se nekako postavil na vašo stran, torej na stališče, ki ga zagovarjate? Glejte, gospod Rode je kardinal rimske kurije. Jaz sem pa neki teolog z neke male Slovenije, ne? To je zelo različna pozicija, kaj si eden ali drugi lahko tako rekoč privošči, da pove, ne? In zato popolnoma razumem, da je seveda njegovo stališče bistveno bolj odmerjeno. Je pa tudi zelo jasno povedal, da kar je bilo v njegovi moči, je storil. In jaz vem, da je storil tisto, kar je bilo v njegovi moči, da bi tako odločitev preusmeril oziroma dal je vedeti, da s tako odločitvijo tudi on ne soglaša. Očitno pa je seveda tako, ne? Ko si enkrat upokojeni kardinal, si pač upokojeni kardinal, ne? Nisi več aktivni kardinal in ta vloga je seveda drugačna. Zdaj, v Sloveniji tako veste, ne, da gospoda Rodeta je podoba bolj ali manj negativno grajena že 10-15 let in zato mu tudi marsikdo pripisuje, da je on vse to zakuhal. Jaz pa trdim, da to ni res, ker to, ko povem, poznam stvari, da ni in da je tudi pač, koliko je lahko, naredil tisto, kar je bilo v njegovi moči. Mislim pa, da bo zgodovina marsikaj še razkrila, marsikaj pokazala, o čemer danes ne moremo govoriti. Bodo pokazala nova imena, ki bodo nastavljena na ta mesta? Nova imena tega ne morejo še nič pokazati, ne? Ker nova imena bodo seveda prišla z nekim svojim kontekstom, ne bodo se ukvarjala najbrž s temi zadevami, ki so stvar drugih škofov in drugih oseb, ampak upam in verjamem, da pred novimi imeni se bo marsikaj še razkrilo in razčistilo in razpucalo, ker se mora, ne samo zaradi slovenske javnosti, pa tudi zaradi nas, ki živimo in delamo v cerkvi.
Ampak vendarle se zdi, da če nekoga zamenjaš, da imaš od zadaj rešitev. Tukaj pa se zdi, da je spet bila ta rešitev oziroma zamenjava zelo na hitro, rešitve od zadaj pa prave pa ni, ne? Tudi to težko ta trenutek rečemo, ne. Ni bila rešitev takoj, ne. To bi si tudi jaz recimo potem želel, če je že prišlo do zamenjave, vsaj za Maribor, ne, ker je situacija mariborske nadškofije tako delikatna in problematična, da bi takoj bil nastavljen opolnomočeni škof, ne. Se pravi, tega scenarija očitno niso imeli. Ali ima kakšnega drugega, bomo videli. Počakajmo še nekaj tednov, morda mesecev, ko bo morda tudi okrog tega kaj več jasnosti. Tisto, kar pa jaz osebno čutim kot dolžnost, pa je, da v tej situaciji, v kateri smo, mi, ki znotraj stvar poznamo, vemo, ki smo od blizu spremljali, povemo tisto, kar mislimo, da je resnica. Torej vsaj večji gospodarski posli bi se morali nekako gospodariti ali pa povezovati z odločitvami v Vatikanu, ne? Se pravi, škof ordinarij bi moral dobiti, če gre za zadolževanje nad določeno vsoto, bi moral dobiti soglasje iz Vatikana. Ja, seveda, to je razumljivo. To zakonik cerkvenega prava predvideva zaradi tega, ker se je pač večkrat v zgodovini zgodilo, da je kakšen škof prestopil svoje pristojnosti in da je na ta način potem zakockal škofijo, ne. Ampak to se je zgodilo v Mariboru. Ja pa ne. Ja pa ne. To je odvisno zdaj od tega, kako razumemo, se pravi finančne firme, v katerih je bila mariborska nadškofija tudi solastnica ali pa večinski lastnik. Zdaj, to je stvar neke, bi rekel, pravne interpretacije. Ne, reči v tem kontekstu. Nadškofija bi vendarle, ali pa Vatikan bi moral bdeti nad večjimi finančnimi transakcijami ali pa gospodarskimi rešitvami v škofiji. In hkrati je torej javnost zdaj skozi te oči pričakovala, da bo pa zdaj torej tudi Vatikan priskočil na pomoč, ko je finančna situacija takšna, kot je. Ampak na eni strani Vatikan menjuje nadškofe, finančne injekcije ali pa neke finančne pomoči, pa vsa javnost ni bila deležna ali pa te informacije nismo dobili. Glejte, tu ne gre za javnost, ampak tu gre za določene specifične kroge v Sloveniji. Ampak bo torej predvsem finančne kroge. prišla? Ne bo prišla. Ne bo prišla, ker to pa moram reči, tu bi treba zelo stopiti na pozicijo Vatikana. Tako neumen Vatikan ne sme biti, da bo po celem svetu saniral zafurane projekte posameznikov ali pa tudi, če hočete, kakšnega škofa. Zato, ker so vse povsod škofije tudi podrejene pravnemu redu v državi, v kateri so, ko gre za gospodarske finančna področja. Ne gre samo za zakonik cerkvenega prava, ne. Cerkev je vedno na nek način delno vezana na kanonsko pravo, delno pa na civilno pravo. In tudi zvonovi, rast, se niso delovali po kanonskem pravu, so delovali po slovenskem civilnem pravu. In zdaj bi nekateri radi, in to ni slovenska javnost, ampak tu so specifični krogi v Sloveniji, politični in bančni krogi, ki na vsak način želijo slovensko javnost prepričati, kako bi pravzaprav zdaj pa nadškofija, ne, morala posanirati tudi tisto, kjer je bila večinski lastnik. So že nekateri slovenski ekonomisti povedali, to je ravno tako, kot če bi mi rekli, državljani so kupili delnice Mariborske banke, Nove kreditne banke Maribor, so vse izgubili, v nadzornem svetu je takrat sedela sedanja premierka, naj grejo zdaj k premierki pa rečejo, vi ste bili v nadzornem svetu, ko sem jaz delnice kupoval, zdaj pa mi dajte iz državne blagajne tisto, kar sem jaz tja vložil. Nobenemu ne pride to na pamet. Tako kot ne pride nobenemu na pamet, če vzamemo pa zdaj neko, recimo še bolj fevdalno razmerje, ne. Neki grof v Avstriji je lastnik recimo Kasnel Oererja ali pa ne vem, ker je druge firme, ne. Menedžerji zafurajo tisto firmo. On utrpi škodo, tisti, ki so imeli tam delnice, tudi v isti firmi, jo tudi utrpijo, ampak on kot glavni lastnik ne bo zdaj vsem povrnil tiste škode. Tako da tu gre za veliko zavajanje slovenske javnosti. To mora zelo jasno povedati in tu moram tudi vzeti v bran gospoda Krašovca
In na tej točki ima gospod Krašovec absolutno prav. Poleg tega moramo vedeti, da so se PID-i preformirali v finančne holdinge, vsi PID-i v Sloveniji. Takrat smo vsi delničarji imeli možnost, da smo se ponovno odločili, ali pustimo svoje certifikate v tisti firmi, ki smo jo dali, ali ga potegnemo ven pa damo drugam. Torej, ko si ti enkrat na borzi z delnicami, pa tudi če si bil s certifikati, in tu je ponovno zavajanje slovenske javnosti, tu ne gre za dobene prihranke, certifikat ni bil doben prihranek, ne? To, kar tudi moj kolega Bogdan Knavs govori neumnosti, ne? To niso bili dobeni prihranki, pa tudi če sem jaz svoj prihranek dal v neko finančno družbo ali jo dam v banko, vedno tvegam. To je pač moj riziko, moje tveganje. Ne? In zato je seveda tako govorjenje v Sloveniji služi nekaterim specifičnim interesom. Jaz ne vem, zakaj se ne spravi slovenska javnost, predvsem novinarske hiše, na vse šefe bank, ki so delili kredite. A so ti šefi bank imeli kritje teh kreditov? Če jih niso imeli, kako so potem delili kredite? A smo že, tako kot je rekel kolega Lahovnik, a smo že postavili kjerega direktora banke na sodišče? Do danes še dobenega. So pa že imeli hišne preiskave. Hvala lepa. Od hišne preiskave pa do sodišča še kar nekaj poti. No, ampak če pustiva zvon 1 pa zvon 2, ampak to je res zadnje vprašanje, pa bi želela, da mi na kratko odgovorite. Nadškofija je postala zelo zadolžena v tej zgodbi, ne? Pravzaprav so hipoteke na skoraj vseh njenih ali pa upisane zastavne pravice na skoraj vseh njenih nepremičninah. Dotok denarja verjetno ni tako dober, da bi zdaj zadeve posaniral. A bo vsaj tukaj prišla neka pomoč od zunaj, da bo torej škofija kot taka, pustimo zvonove ob strani, lahko preživela? Od Vatikana ne bo prišla pomoč. Odkot pa? Če bo eventualno prišla kakšna solidarnostna pomoč za škofijo od sosednjih škofij, pri tem se najbolj angažira škofija Gradec, kot je to že javno znano, ampak rezultati tega angažiranja zaenkrat še niso znani. Nekaj pa moramo vedeti, ne? Da dobena sosednja škofija ni tako bogata, da bo zdaj kar milijone dala Mariboru na razpolago. Lahko se zgodi, da izgubijo tudi sedež, ne? Kam pa potem? Ja, glejte, hipotetično je tudi to možno, ne? Kaj bo potem in kako bo potem, tu obstajajo več možnih scenarijev in bomo videli.